Ne, ne, jaz se strinjam z vami, ampak kot rečeno... Ne cenzura, ampak samo. Ja, ja. Popolnoma se strinjam. Mislim, da imajo ljudje popolnoma napačno mnenje o tem, kaj počnejo uredniki v časopisih. Moja izkušnja je taka, da uredniki objavijo kar koli jim daš na mizo, zaradi tega, ker je prispevkov vedno premalo, zazirom na to, koliko je prostora. Tako da se jim da podtahniti kar češ, no? Če je vse spodobno napisano v novinarskem smislu. Vse pri nas je tako, ker nas je zelo malo. Skratka, cenzure se strani... Ja, no, no, pa če jaz govorim za ostale, vse verjetno je namenjeno, ne? Kar se pa tiče samo cenzure, se pa popolnoma strinjam z vami, da je seveda glavni problem in da je tudi vedno večji problem v bistvu samo cenzura, zaradi tega, ker poteka v bistvu, da se tako izrazim že na nezavedni ravni. Ne? In to ne samo pri pisanju, ampak tudi pri izjavah novinarjev, ne? Celo pri neformalnih pogovorih med nami se vidi, da je ta samo cenzura že tako ponotranjena, da ljudje sploh več ne vejo, da si lažejo, no? da se izrazim nefreudistično. Hočem postaviti to razliko med cenzuro, ki je bila recimo odprej, banje, od zunaj, socializmu, ja. ko se je vedel, česa se ne sme reči in ja. Kaj se lahko. In cenzuro, samo cenzuro, ki je ponovljena, ki se preselila na not, ja. Točno ne veš, če se ne smeš ja. In kaj lahko rečeš.